V grškem kraju Idomeni se zbira vse več migrantov, ki želijo na sever Evrope. Razmere so napete, pogosto prihaja do nemirov, ki jih zanetijo lažne informacije o odprtju makedonske meje. Ena od takšnih dezinformacij, ki je povzročila nemire, je tudi posledica izjav Boda Ramelova, ministrskega predsednika Nemške zvezne dežele Turingije. Bodo Ramelov, ki je član nemške leve stranke Die Linke, stranke, ki je naslednica nekdanje vzhodno-nemške komunistične partije, je namreč pred dnevi dejal, da bi lahko Turingija sprejela od 1000 do 2000 migrantov z Bližnjega vzhoda, ki se trenutno nahajajo v Idomeniju. Ta novica je dosegla tudi Idomeni ter tam spodbudila nemire migrantov, ki so napačno mislili, da se bo makedonska meja odprla in bodo lahko odšli v obljubljeno deželo Nemčijo. 60-letni Ramelov, eden največjih zagovornikov politike odprtih vrat za migrante, ki jo je lani poleti sprožila nemška kanclerka Angela Merkel, je ministrski predsednik Turingije od decembra leta 2014.